Kader je prišla tista voda, me je kar rukalo naprej nazaj, nisem še občutka, nisem vedel, kako bi zagrabil ročnik. Največjega pritiska! Ajde, veš, Maško, v ravnavi sun! Ajde! Aleksandar cilji nižje. Nižje! Vergo, Tino, dol! Čekaj! Ja, kader špricam direkt v flajšo, ne vidim, če sem jo podrl ali ne, ne. Malo sem se strani nahibal, ma točno pa nisem videl. Daj, Še eno maš tam! Ker sem kar živšče, kar kaj pa ne, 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 Tanša! Tanša! Tuk časa smo to čakali, da na koncu mogoče, sploh še nismo se znali iskreno poveseliti. Jaz mislim, da bo to šele za nami prišlo, da mogoče jutri, ko bomo šli na to razvajanje, bomo res pokazali tista prava čustva. Po pravici, prvič sploh nisem verjela. Fak, zmagali smo. Mi, ne, čakaj. Rdeči so zmagali. Skokva?